Lepo je, se lepo obnoveli. Kaj pa parkirišče je pridobitev? V redu, v redu, pa tudi če moraš plačati, sem da ga dobiš. Ja, to parkirišče veliko vredno, da lahko parkiriš, ko prijedeš, ne? Ja, super je, ker lahko brezplačno parkiraš. To, če imaš kakšen hiter opravek v zdravstvenem domu, je super. Mislim, da je tako zadovoljstvo na strani pacijentov, ki lahko zdaj parkirajo tik ob lekarni, in pa tudi za nas, ker s tem tudi lahko pacijentom ponudimo dodatne storitve, ki jih prej nismo mogli. Največja težava, poleg parkirišča, ki ga ni bilo, je bila križanje čistih in nečistih poti, torej zaposlenih v lekarni in upravi. V spodnji etaži deluje galenski laboratorij, v srednji je lekarna in uprava. Vsak ima svoj vhod in svoj dostop. Pomembna pridobitev sta tudi svetovalna kotička, saj se v lekarni vse bolj usmerjajo v kognitivne dejavnosti. Svetovanje, upeljujemo sedaj kartico zdravil, si jih lahko pacienti pri nas uredijo, lahko opravljamo pregled uporabe zdravil. Gre pa tudi za svetovanje, kot so kakšne druge intimne zadeve. Denar za obnovo enot zagotovijo sami. Bila pa je vrednosti obnove okoli 1 milijon evrov. In sicer je šlo tukaj tudi za energetsko sanacijo celotne stavbe, kar je pa tudi zelo pomembno v teh časih. Naslednja bo za obnovo na vrsti lekarna v Mokronogu.